Kako pa ti vidiš to odpiranje vrat v svet? A misliš, da odpre nekatera vrata tudi neki sam, oziroma da nam omogoči kaj več? Zagotovo, ker v družini kot neki manjši celici ali pa v šoli, kjer sledimo čist drugim ciljem, načeloma ne usvajamo nekih teh veščin, ki jih zdaj že ves čas navajava in ki so, se mi zdi, vedno bolj pomembne, tako v osebnem, kot v nekem profesionalnem življenju v prihodnosti. In že to, ja, mi spodbujamo in ja, imajo mentorje, ki jih usmerjajo in spodbujajo, ampak oni vse v bistvu izpeljajo sami. Cilj je na tem, da res naredijo sami in v tem občutljivem obdobju najstništva, pa zdaj še sploh v splošnem tem stanju, ki je okrog nas, je zelo pomembno, ker jih MEP na nek način drži na neki zdravi poti. In tudi recimo, če se jim kaj v tem obdobju že ne da, pač je stvar treba opraviti, za prihodnost pa absolutno. Vsaka služba že dan danes, mislim, da ne razmišljamo že leta naprej, pričakuje od nas, ne samo to, a si zdaj ti dober matematik, a si dober, ne vem, ekonomist, strokovnjak na katerem koli področju. Fino je, da imaš tudi, da si kreativen, da kreativno znaš razmišljati, da znaš vklapljati v svoje delo druge ljudi, da znaš voditi nek tim, da znaš sodelovati v timu, da si dovolj prilagodljiv celotnemu timu ali pa nekemu drugemu vodji, da hkrati znaš predstaviti svoje ideje, svoje mnenja, svoje cilje in pri tem upoštevati pač vse ostalo, kar sodi zraven, da si na tej poti usmerjen, da znaš pomagati tudi drugim. Kar se pa tiče nasploh družbe, kjer je žal vedno več tudi šibkejše populacije, bodi si od socialno šibkejših, starejših, obolelih, otrok, ali pa po šolah tudi otrok tistih, ki potrebujejo zgolj kakšno učno pomoč. Jem da, MEP pa res eno tako dobro popotnico, da tudi v svojem odraslem življenju nadaljujejo s tem prostovoljstvom, ki ga MEP spodbuja. Tega absolutno je pri nas še premalo.